Un delevanjom se bomo spraševali, zakaj Andrej Pirjevec je z nami. Lepo zdrav. Zdravo, lepo zdrav vsem poslušalcem. Andrej, si kaj ustvarjalen? Pa sem, ja, sem. Zelo, v bistvu. Karantena me je malo spravila v ta položaj, da sem skoraj moral ustvarjati več kot ponovadi, da sem se nekako mentalno šel v neko drugo dimenzijo. Od tvojega albuma je minilo že kar nekaj časa. To pa je res. Od mojega albuma je minilo dosti let. Sicer sem v tem času naredil kar nekaj singlov, jih redno poskušam izdajati, kar se tiče bolj pop in radijske glasbe. Sem pa med tem časom veliko albumov naredil za druge ljudi, kot stranski glasbenik. Poskrbeti pa treba tudi zase, vse občasno. Ja, seveda je treba. Večkrat kot samo občasno. Zato se sedaj sprašuješ, zakaj? Ali se to spraševalo že pred ali sedaj kome po epidemiji? Ne, v bistvu to je bilo že prej neka misel. Ne vem, lahko bi rekel, da se, ne morem reči, da sem prav slutil, da bo nekaj takega prišlo, ampak sem slutil, da nekako na splošno ljudje se nekako oddaljujemo zelo, zelo v neke čudne dimenzije in se redko kdaj vprašamo, zakaj je temu tako ali pa zakaj ten drugi človek tako počuti ali pa kako mi vplivamo na neko drugo osebo. Tako kot skupnost se mi zdi, da smo se oddaljevali. In nekako zdaj je nastala tudi ta situacija s tem koronavirusom, ki je sam to še potrdila v bistvu. Ali misliš, da smo se sedaj potem v tem času poglobili vase? Jaz mislim, da v tem času bi se morali, tako, nekateri smo se, ki smo se že prej zavedali določenih vplivov, ki imamo na družbo, ampak žal ne vem, če dovolj bila ta korona kriza, da bi res postali malo bolj humani, malo bolj ljudje, malo bolj povezani tudi globalno. Upam, da ja. Ja, zato se običajno zatekamo v razne virtualne svetove, kjer mislimo, tako, da smo varni. Ja, kjer mislimo, da smo varni. In tudi, ker mislimo, da je vse ok, ker mislimo, da smo mi mogoče najlepši na našem profilu, vse je ok. Tudi ena fraza v tej pesmi je, prižgem ekran in zagledam svojo glavo. Ne. Je lahko se sliši smešno, ampak je v bistvu vsi se zatekamo k temu, da včasih smo gledali po televiziji samo neke dive ali pa neke druge ljudi, ki so tam spadali. Zdaj smo vsi nekako neki superstars, ki imamo vsi dostop do medijev in tega, ampak dosti od tega je malo fake, je malo zlagano. Tako da jaz upam, da se bodo ljudje zavedali, da Facebook ni življenje, Twitter ni življenje, Instagram. So lepe stvari za deliti misli, za deliti prijatelje, ampak se treba zavedati, da na človeški ravni še vedno moramo biti v socialnih stikih in da smo povezani drug z drugim, če ne bomo uspeli. Andrej, kako glasbena pot naprej? Glasbena pot naprej, to je vprašanje ne samo za me, verjetno za vsakega glasbenika, ki je zdaj trenutno glasbenik in se s tem ukvarja. Noben ne ve točno, kako naprej. Se ne ve, kdaj bomo lahko začeli spet živo nastopati. Nekako jaz, iz mojega vidika, jaz ostanem zvest vedno mojemu glasbenemu laboratoriju, mojemu studiju, kjer pripravljam in single za naprej, oziroma delam tudi na kakšni inštrumentalni glasbi za različne podlage. Trenutno delam na eni pesmi z basistom in pevcem skupine Ana Pupedan. Delamo v treh, tam tudi nek single izdali, pa z pevko Polono Furlan. Tako da nekako za naprej delam to, se poskušam, ja, na en način sem še vedno zaprt, ma se odpiram pa tako, kako bi rekel, online ali pa kako bi rekli čemu, tako da se pač povezujem z različnimi artisti in poskušam tudi na ta način delati še vedno naprej, ker nobeden od nas ne ve točno, kdaj se bomo vrnili na odre, kdaj se bo glasba živa prišla spet med nas in je malo hudo. No. Bova pa sedaj aktualno spustila tudi v eter, zato Andrej, vprašaj se zakaj. Jaz sem se vprašal, zakaj. Jaz upam, da se bodo tudi poslušalci ob tej pesmi vprašali, zakaj. Ampak za tisti pravi kaj. Ne zakaj sosed ima nov avto, ampak zakaj nismo bolj povezani. Vprašaj se, zakaj, in to sem jaz. Vprašaj se, zakaj, in to si ti. Vprašaj se, zakaj, in to smo mi vsi. Gledam ljudi, pazujem te obraze, hodijo okoli v brezvoljne dni. Pogledam v zrak, vidim ptice, ki letijo, preskrbne so, se zraka veselijo. Vprašaj se, zakaj, in to sem jaz.
Vprašaj se zakaj, in to si ti. Vprašaj se zakaj, in to smo mi. Zdravo klapa, evo Andrej Pjerjevec z vami, vi poslušate oddajo Radioaktivno. Povej mi ti, kam je veselje šlo, kam se skrili so vsi nasmehi, odtujeni smo in sebe radi imamo. Prižgem ekran in zagledam svojo glavo. Vprašaj se zakaj, in to sem jaz. Vprašaj se zakaj, in to si ti. Vprašaj se zakaj, in to smo mi vsi. Vprašaj se zakaj, in to sem jaz. Vprašaj se zakaj, in to si ti. Vprašaj se zakaj, in to smo mi vsi. Vprašaj se zakaj, in to si ti. Vprašaj se zakaj, in to smo mi vsi. Vprašaj se zakaj, in to sem jaz. Vprašaj se zakaj, in to si ti.